Le redki ljudje so, ki so dobili Nobelovo nagrado za ekonomijo na tem svetu. Eden od njih je von Hayek. Nobelovec von Hayek je dejal nekoč, če bi levičari imeli kaj pojma o ekonomiji, sploh nikoli ne bi bili levičari. Jedro zgodbe, s katero se soočamo danes, tisto bistvo, pa je najbolje zadela Margaret Thatcher, ki je dejala, problem socializma je v tem, da prej ali slej zmanjka tujega denarja. Gospe in gospodje, ko govorite o davkih, govorite o tujem denarju. To ni vaš denar. Ta denar je moral najprej nekdo ustvariti, ga je moral nekdo zaslužiti in potem si nekdo na državni ravni socialistično domišlja, da je to od vseh in da lahko v neomejeno pobere, pa se ne bo nič zgodilo. To je seveda neumnost brez primere. Tisto, o čemer je govoril gospod Hayek. Kajti kaj se v praksi zgodi? Davčna politika je v resnici temeljni razvojni element, ki ga ima v rokah država in predstavlja skupaj z ostalim, kar pač zadeva podjetništvo, se pravi bančnim sistemom, pravosodnim sistemom, ki mora delovati na primerni ravni, tisto bistvo, na osnovi katerega se kapital usmerja, se država razvija, se podjetništvo razvija, se odpirajo nova produktivna delovna mesta. Ali se pa zapirajo, gospe in gospodje? In mi smo na tej točki. Kajti, kaj se je zgodilo, da se danes o tej temi pogovarjamo? Nekaj zelo zanimivih citatov, ne? Pa jih poglejmo. Poslanec Levice Miha Kordiš. Kapitalistično izsiljevanje nacionalnih držav je šolski prikaz omejitev reformističnih politik, kot smo si jih uspeli izboriti v koalicijski pogodbi. Rešitev nacionalizacija. Pa eviva Venezuela, ne? Ampak potem to ni bilo vse. Kajti gospod Kordiš je potem to še dopolnil. In je zapisal, da je potrebno podjetnike, v njegovem žargonu kapitaliste, torej podjetnike je po levici, potrebno, citiram, obrat do zadnjega beliča, na to pa z bajoneti sterat v morje. To je citat, gospe in gospodje. Citat poslanca državnega zbora. In da je mera polna, ne, glavni koordinator vlade Republike Slovenije, to je Luka Mesec, je potem komentar gospoda Akrapoviča, ki je dejal, da bo zaradi pač takih razmer verjetno bilančni dobiček prenesel bolj predvidljivo poslovno okolje, komentiral, da je to izsiljevanje in izgovor in da to ni nič drugega kot davčna utaja. Gospe in gospodje, enega evra si ne more nihče kot dobiček izplačati, če prej ne plača vse davke tej državi. Plača celo dvojen davek, ne? Kaj ti najprej plačaš davek na dobiček, potem, ko si ga pa hočeš izplačati, pa še enkrat plačaš davek. Ne? Tako da skupaj ti država že zdaj pobere skoraj polovico tistega, kar kot podjetnik ustvariš na koncu. Ne? Ampak po predlogu, ki ste ga pa zapisali v koalicijsko pogodbo, bi se pač potem vse skupaj že štelo v dohodnino, pa bilo še tretjič obdavčeno. In bi država pobrala skoraj dve tretjini vsega. Noben normalen podjetnik ne bo ostal v takem okolju, gospe in gospode. To je najbolj normalna stvar, če nekdo razmišlja podjetniško. Ne? Se pravi, če nekdo razmišlja bedasto, potem sprejema take določila v koalicijski pogodbi in se pod njih podpiše. To je neodgovorno, to je zločin nad lastno državo. Če pa nekdo razmišlja podjetniško, bo pa se ozoril okoli sebe in bo šel drugam. In gospe in gospodje, to se že dogaja, ta škoda že nastaja. Ne samo, da je gospod Akrapovič napovedal, da odhaja drugam, to je napovedal tudi gospod Boskarol, pa iz Avstrije imam preverjen podatek, da se je v zadnjih tednih povečalo število tistih, ki se zanimajo kot direktori ali lastniki slovenskih podjetij, ne za najem, ampak za nakup nepremičnin v Avstriji, za prenos podjetja v Avstrijo, za več in večkratno.
Gre za desetine najbolj uspešnih slovenskih podjetij. To se pravi, škoda, ki ste jo povzročili s svojim neodgovornim kupčkanjem, že nastaja. Ne samo to. Tisto, kar sem prej prebral, ti citati, so sovražni govor. So kaznivo dejanje po kazenskem zakoniku. So vzpodbujanje in razpihovanje nestrpnosti proti podjetništvu. In bi morala policija ukrepati. In jih javno sprašujem, ali so to mojo naznanitev upoštevali in ali so že kaj ukrepali proti tistim, ki to počnejo. Kajti škoda že nastaja. V pravu poznamo pojem, da je nekaj nepomembno. Bagatelna škoda, ne. Tukaj pa ne gre za bagatelno škodo. Ta škoda gre v milijone evrov že v tem trenutku. In le lahko preraste na koncu v milijardne zneske in v popoln propad slovenskega gospodarstva. Če boste vi dolgo na oblasti. Zdaj, v vsaki normalni državi se je treba zavedati, je samo podjetništvo, zdravo podjetništvo, tisto, ki daje temelj. Temelj blaginje, temelj varnosti, ki daje dobra, kvalitetna delovna mesta, ki so temelj socialne varnosti vsakega posameznika. In v normalni državi je tisti, ki dela, ki ustvarja, ki odpira nova delovna mesta, tudi ustrezno nagrajen. V socializmu je pa nagrajen lenuh, pa še ustvarja se nove lenuhe, ali se jih pa kot ilegalne migrante uvaža, zato da se ustvarja pač nove volivce. In to je proces, ki ste ga vi začeli. Zelo vehementno, potem ste poskušali z nekimi vardami preusmerjati pozornost, ampak to je bistvo zgodbe, ki je pred Slovenijo danes, ne. Dejstvo je, da levičari, ko so na oblasti, ne da enakomerno razporejajo bogatstvo, kot si kdo naivno predstavlja, to so pravljice za majhne otroke, ne. Levičari ustvarjajo same reveže, zato da potem ti visijo na sociali in da jih potem ponovno volijo. Ker človek se sčasoma poleni, pa če nič ne dela in če si za delo celo kaznovan, ne, kot si v taki državi socializma, potem je najboljše, da si doma pa vleče socialno podporo. Vsak od vas zagotovo pozna na desetine takih primerov že v Sloveniji. Ne? In to je potem reciklaža socializma, ki zavije v spiralo celotno državo in ta spirala vodi samo navzdol. V popoln ekonomski propad. Zaradi tega je to tema, o kateri je treba spregovoriti. Pa vedno znova je treba spregovoriti, gospe in gospodje. Kajti, če bi bila Slovenija razvojno usmerjena država z razvojno usmerjeno vlado, bi tiste najuspešnejše podjetnike slavili, bi jim dali priznanje. Jaz poznam samo eno znamko v Sloveniji, s katero so bili seznanjeni na Japonskem in so jo z občudovanjem izgovarjali in to je znamka Akrapovič, gospe in gospodje. In samo eno znamko poznam, ki so jo z občudovanjem izgovarjali v Združenih državah Amerike. In to je Akrapovič, gospe in gospodje. Nihče ni govoril o znamki Luka Mesec ali pa o znamki Violeta. Res sem videl znamko Violeta na nekih produktih, tam v Štacum pa v sosednjih državah, ampak s tistimi produkti in znamko se ne bi jih hvalil. Ne? Ampak, gospe in gospodje, Akrapovič pa je svetovni pojem, to je svetovna znamka. On ugled Slovenije nosi v svet danes. Tukaj si pa en smrkovc privošči, da se iz takega človeka dela norca, da napoveduje, da ga bo z bajonetom pregnal v morje in njegov šef potem reče, da tisto, kar ta človek napove kot legitimno in legalno obrambo svojega podjetja, imenuje davčna utaja. Zdaj, ali je popoln bedak, pa nima pojma o tem, o čem govori, ne? Drugo pa je, da zavestno laže in torej hujska, to pa je kaznivo dejanje. Pa se odločite sami. Sicer pa mislim, da bi to, kot sem rekel, morala zelo odblizu pogledati tudi policija. Če kaj, je v Sloveniji potrebno znižati davke. Znižati je potrebno davčno obremenitev, ko gre za delo, treba je razbremeniti podjetništvo, zato da ne samo ohranimo to, kar imamo, ampak da pritegnemo nove investitorje. Da spodbudimo podjetnike, da odpirajo nova delovna mesta.
Treba je pogledati, kako je to urejeno v sosednji Avstriji. Tam imaš cel sistem davčnih olajšav za nove podjetja, imaš še in še možnosti za pavšal, ga sam izbereš lahko, imaš sistem pavšalov, ki je dodelan, in tam v državi se nihče ne obremenjuje s tem, kaj pa bo, če mu bo en evro ostal. Ja, sej to je cilj. Cilj mora biti država bogatih posameznikov, da tisti, ki zna in ustvarja in želi, da je zato tudi nagrajen, ker ti na koncu ta odpre novo delovno mesto in potem seveda tudi plačuje davke, jasno. Ampak na koncu so vsi bogatejši. Bogatejša je taka država, bogatejši so tisti, ki delajo, in bogatejši je lastnik. To je pametna davčna politika. Ni treba iti preko pol sveta, samo sosedno Avstrijo je treba pogledati. In ta sistem je treba prenesti v največji možni meri sem. Pa še malo dodelati, da bo bolj prijazen podjetništvu, kot je v sosednji Avstriji. Da se ta selitev, ta beg, tja neha in da se morda še kdo od tistih, ki so že odšli, kdaj še vrne. Ali pa da pride namesto njega nekdo drug. Da ne bomo brali samo, kako na Mačarskem zdajle odpira BMW milijardo vredno tovarno z najvišjo tehnologijo in s 1000 novimi delovnimi mesti. Ampak da bomo kaj takega doživeli tudi v Sloveniji. Kajti selitev, ta beg podjetij, ki ste ga vi povzročili, gospe in gospode, in ste za to osebno odgovorni, ali iz neznanja ali iz žlehtnobe, čisto vseeno. Taka vlada je nedostojna. Ta povzroči namreč, ta beg, da se podjetje preseli v tujino in potem tam plačuje davke, bogati tujo državo, tam dela investicije, odpira nova produktivna delovna mesta. In najbolj produktiven del državljank in državljanov odide v tujino. Koga boste namesto tega imeli v Sloveniji? Welcome refugees, ali kaj? To, kar se v resnici že dogaja, pa boste pa še malo bolj davke prvili za tiste, ki bi reveži ostali, ki ne bi mogli iti, zato da boste plačevali te nove, ki bodo prišli. In to se seveda že dogaja, številko o tem lahko vidimo na internetu. To je popolnoma zgrešena in neodgovorna politika. In zato je ta seja danes nujna in zato je nujno podpreti tisto, kar je v njej predlagano. Predvsem pa se zavedati odgovornosti do države in do razvoja. Tudi tisti, ker vas nekaj poznam, ki ste v vladnih vrstah, pa tja v resnici ne sodite, ker ste prišli iz podjetništva. In veste, da je to še kako res, o čem govorim. Ne? Pa se zdajle sprašujete, kaj pravzaprav počnete v taki vladi. Ko boste izgovor za levičarsko izžemanje in za beg kapitala, za uničevanje podjetnikov, za odhod podjetnikov iz Slovenije. Tisti se vprašajte in se zavedajte, da je skupna odgovornost vse, da ustvarimo podjetništvu naklonjeno okolje, da bo podjetništvo vrednota, da bo podjetništvo razbremenjeno in da se ukinejo nepotrebni birokratski postopki, ki podjetništvo še dodatno bremenijo. To je bistvo, da se razbremeni delo, da se razbremeni vse državljanke in državljane, ko gre za davčno obremenitev in da se razbremeni podjetništvo. Samo to je pot, ki vodi v razvoj, to je pot, ki vodi v varno Slovenijo, Slovenijo blaginji. In Slovenija si samo to pot zasluži.